Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Igor Lukšič in Bernard Brštič. Igor, to, kar pravi Bernard, ne, to, kar se je zdaj v zadnjih dneh kar dost zakuhalo, ta na nek način skor vojna proti gospodarstvu, to se lahko tudi slabo konča. Ne. Zdaj, čeprav vem, predvideva ta koalicijski sporazum, da se bo razdelilo v narekovajih približno 2 milijardi več denarja kot do sedaj. Odkje bo ta denar prišel, če bo čedalje več teh velikih vplačevalcev v proračun, dajmo reči preko davkov, iskalo načine, da ta vplačila zmanjša oziroma selilo sedeže podjetij v tujino, selilo proizvodnjo v tujino. Zakaj ti misliš, da recimo je en del ali pa ta del, no, ta levica, kot si sam omenil, pač glede na svojo neizkušenost, da so na ta način odreagirali in da so tudi potem nekateri mediji, Tednik, Mladina in tako naprej, jih tako vehementno podprli v tej neki vojni proti kapitalu, že skoraj, da tako rečem. Ja, najprej glede teh 2 milijard. Uh-huh. Vsaka koalicijska pogodba je narejena čez rob dejanskega možnega proračuna, ampak vsi vejo, da gre za to, da daš nogo med vrata in potem poskušaš glede na zmožnosti v proračunu pridobiti nekaj več za tisto svojo politiko, okay, ki bi jo rad favoriziral. To je glede tega. Uh-huh. Se pravi, to niti ni tako sporno in to niti ni izvalo nekega silnega, okay, pogroma in zgražanja. Ampak ta drugi del, yeah, ki je vezan na davčno politiko, ta pa je. Ne? Mi vemo, da ultralevica zmeraj hoče ravno z prav radikalno davčno politiko izpostaviti svojo identifikacijsko točko. Ne? Uh-huh. In to je ta težava. Ne? Bernard govori o ultralevičarjih in kardeljancih. To je velika razlika. Ne? Kardeljanci, yeah, so vendarle uspevali, da je država funkcionirala, ultralevičari pa naredijo marsikaj k temu, da se ta kapitalski del počuti, ne, saj ja, počuti zelo slabo, je pa ravno tako pomemben. Ne. Tle, zdaj, a veste, vse te floskule, ne, o katerem je že bilo govora, da od dela se živi in tako naprej in, mm-hmm, da bogatstvo, ki ga imajo kapitalisti, prihaja iz dela, vse to je res, samo, to je samo en del zgodbe. Ne. Obstaja, mm-hmm, tudi drug del zgodbe, da brez kapitala, kapitalist, organizatorje proizvodne in ga ravnotežja med tem tudi ni dela. Ne? Mm-hmm. Tako da to lekcijo vendarle treba vzeti, da to ravnotežje med delom in kapitalom je treba vzpostavljati na pameten način in tu politika gotovo ima pomembno vlogo, ker oba ta dva dejavnika, ne, se bi v čisti ekonomiji pobila na življenje in smrt. Ne. Uh-huh. Ampak bo lahko zdaj to, kar je Bernard nekak na nek način tudi rukavico malo vrgal, preden smo šli na premor, ne, ko je rekel, da ne ve, zakaj socialna demokracija, recimo SD, tvoja stranka, Igor, pa tudi ostale stranke, ki so v koaliciji, pristajajo na nek način na ta diskurs. A je res tako, da enostavno pač se bojijo iti proti temu, da so že zdaj ujetnice tega nekega pač v bistvu tudi neprostovoljnega v narekovajih zavezništva stranko Levica, ali so kakšni drugi bolj strukturni razlogi, da recimo niso sposobni tudi, vidimo zdaj že v enem tednu, dveh tednih, nekako staviti tega stampeda. Ne? Vsako novo izjavo, vsakim novim dnem se zdi, da smo bliže temu, da bo prišli do nekih nepremostljivih razlik in da bo ta vlada začela mandat z socialnimi konflikti namesto, da bi ga začela s čim drugim. Ja, jaz mislim, da je to problem pri celotni vladi, da nima enega resnega ekonomista, ki bi se z njo v tej fazi identificiral in bi znov pomiriti slovensko javnost in, mm-hmm, in rekel, ne, to ne pride v poštev, kakšna radikalna sprememba davčne politike, ampak da bomo delali v soglasju z vsemi akterji, da bomo to zelo konzervativni, se pravi, da bomo šli kar takoj na vrat na nos davčne politike spreminjati. In to je problem, ne, ta na nek način ločenost te pragmatične politike od intelektualnega dela, ki bi zdaj le moral nastopiti in povedati, da enostavno to nobena vlada, tudi če bi hotla, ne more narediti. Uh-huh.
Zdaj, ko govorimo o pomiritvi, ne, recimo tale fotografija naj bi pomirila gospodarstvo. Saj tako so menili v stranki listi Marjana Šarca, se pravi vladajoči stranki. Ne. Vidimo na tej fotografiji na eni strani mize bodoči predsednik vlade Marjan Šarec in njegova relativno mlada sodelavka Jerca Korče, na drugi strani pa vodstvo gospodarske zbornice Slovenije. Ne. Zdaj, ta fotografija meni osebno ne deluje preveč pomirujoča, Bernard. Ne? A bi ti, če bi ti bil na strani vodstva gospodarske zbornice, a bi te pomirilo, če bi se srečal z dobro, bodočim mandatarjem, tukaj ne moremo odrekati legitimnosti, zraven bi pa prišlo neko dekle, za katero pač ne vemo točno, kaj je njena kvalifikacija, razen tega, da je njena mama včasih bila vodja enega sektorja na novi Ljubljanski banki. A so to ti pravi signali, ki bi jih morala skoraj vladajoča, tako rekoč vladajoča politika pošiljati ali pošilja neke napačne signale? Rekel ti bom takole, pozno prihaja Marko na Kosovo. To je res. Kje je bila gospodarska zbornica, kje je bilo združenje delodajalcev, kje je bila obrtna zbornica, ko se je ta intelektualna beda, s katero smo danes soočeni kot 13. slovensko vlado, oblikovala. Ni jih bilo, razen gospoda Krapoviča, gospoda Boscarola kot zgledov slovenskega cvetobera, slovenskega podjetništva, so vse te interesna združenja molčala. Molčali so tudi delavci zaposleni v realnem sektorju, ki bodo na udaru. In moram reči, da jaz se resno bojim zaradi tega, ker lahko bi sicer rekel, da je pet strank nekako talcev, kingmakerjev in potencialnih undertakerjev, trčenih mesečnikov iz levice, ampak jaz sem prepričan, da je intimna izbira teh progresivnih liberalcev v narekovajih in socialdemokratov pravzaprav tisto, kar si Kordiš, Mesec, Vatovec upajo javno izreči, ker v nihče pri pravi pameti ne bi šel v bistvu podpisovati de facto koalicijske pogodbe z levico, pristati na to, da jim bodo imeli celo državnega sekretarja v kabinetu predsednika vlade in potem govor, da je to opozicijska stranka. Ne, tenor te vlade narekuje programski, narekuje levica, tako kot je Igor povedal, 2-milijardno povečanje javne porabe. Poglej, lahko si o Cerarju mislimo kar najslabše. Jaz osebno nimam visokega mnenja, ampak dejstvo je, oproščeno, da je v zadnjih 4 letih, v času njegovega vladanja, slovensko gospodarska rast znašala 3,4% letno, da je v lanskem letu dosegla 5% in da se je nek proces javno-finančne konsolidacije izvršil, ki je kulminiral v lanskem letu z de facto izravnanim proračunom. Kljub tem izjemno ugodnim ekonomskim okoliščinam v tujini, ki so v bistvu povzročile takšne dobre javnofinančne rezultate, je vendarle dejstvo, da imamo danes izravnan proračun, ampak kljub temu še vedno ne spoštujemo fiskalnega pravila. Namreč srednjeročni fiskalni cilj je 0,25% presežka. Se pravi, v lanskem letu smo imeli pa 13 milijonov evrov presežka, se pravi, smo zgrešili za 0,25 odstotne točke ta cilj. Zdaj si pa predstavili, kaj pomeni ta 2 milijardi evrov. To pomeni takoj proračunski primanjkljaj reda velikosti 15 odstotkov. V bistvu dejstvo, da je gospa Vraničarjeva, ki težko rečeš, da je fiskalni jastreb, da je trdorokec, se pravi, je gospa precej mila, socialdemokratsko usmerjena finančnica, je preprosto spoznala, da v gabaritih pakta o stabilnosti, pritiska Evropske komisije, tujih kreditorjev, si Slovenija takšnega stampeda fiskalne ekspanzivne politike ne more privoščiti, ob tem pa še odpirati fronto proti dobrotnikom, proti
junakom našega časa, to so pa podjetniki, se mi zdi dobesedno, suicidno in nespametno strani gospoda Šarča, da praktično še ni nastopil svojega mandata, ko si je konstituenco, ki bi mu edina omogočila pravzaprav prejadrati mandat odtujil. Ja, zdaj veš, kaj bi rekel gospod Šarc na to, ne? To so vaše domneve. Ampak tudi na koalicijsko pogodbo je recimo rekel, da se ni treba preveč okrog nje sekirati. Mislim, da tukaj je kar tako, kot je rekel Igor, se pravi, to so neke želje, bom videl, kaj bo v praksi. Ampak vendarle, nekaj bo odvisno od teh ljudi, ki zdaj prevzemajo odgovornost. Ne? Ta Šarčev Petorček rad pove, ne, tudi v medijih, da oni so si upali prevzeti odgovornost, Levica si pa ni upala prevzeti te odgovornosti. Kdo bo zdaj tukaj nosil to odgovornost, Igor? Kdo bo tisti, ki bo motor te koalicije? Pustimo zdaj, v kjero smer bo šla. Ne? To bomo še videli ali pa zdaj videvamo, da mogoče ne v najbolj pravo. Kdo bo tisti, ki bo to poganjal? Bo to Levica, bo to Petorček in te kadri, ki bodo prevzeli funkcije ministrov. A nam je res lahko čisto vseeno, kaj so to za eni ljudje? Večinoma jih itak ne poznamo, ne? Tako da se tudi sodimo težko v njih vnaprej, razen tega, da za njih še nismo slišali. Je to dobro, če najprej glede teh 2 milijard. Ne? Ja. Najprej Slovenija sploh ni usposobljena, da bi kukorkoli ti 2 milijardi znala splanirati kot potrošnjo. Se pravi, tudi če bi jih planirali, bi jih ostalo saj 1 800 milijonov na, okay, na računu. Ravno tako, kot ne znamo porabiti tistih 3 milijard, ki jih dobimo od Evrope. Tako da to imamo velike težave pri tem, kako se sploh organizirati razvojno, da bi znali sredstva produktivno porabiti. Zdaj, kdo bo kaj reagiral? Jaz mislim, da to, na kar je tudi Bernard upozoril, ključna je mednarodna situacija. Mi smo zdaj tako mehno gospodarstvo, da kakšnih velikih potez si vlada sama ne more prvoščiti. Tisto, kar bi bilo, po mojem mnenju, ključno je, da se, tako kot obljubila tudi v enem delu, razvojno naravna, se pravi, da da več sredstev v znanost, v prekvalifikacijo šolskega sistema in da na ta način ustvari tiste pogoje, ker to Slovenija edino, kar ima, ne, da ustvari boljše ljudi iz tega materiala, kar ga ima. In jaz mislim, da to je ena velika priložnost in šansa, da razmišlja tudi, kaj bo s turizmom, namreč ta množični turizem v enih delih že vodi v nek stampedo, ki lahko, če bo šel s tem tridom naprej, nereflektirano, povzroči kar nekaj težav. Tako da jaz mislim, da je treba ene par prebojev narediti, da ta vlada ima ta potencial v parih, da po večini bo pa servisirala sprotne potrebe, to, kar je v Sloveniji zmeri vsaka vlada. Se pravi, zelo korporativno v smislu tega korporativizma, nereflektirane politike, servisiranja trenutnih potreb ljudi in resorjev in da to je tisti potencial, kar po eni strani daje Sloveniji neko stabilnost, po drugi strani pa ubija vse tiste, ki mislimo, da bo treba iti hitreje v kakšno smer naprej. Pa ima ta ekipa, da te skipa pač to vse, da bo naredila ta preboj na teh ključnih točkah? A kdo jim more pri tem pomagati? Zdaj, Levica je bo verjetno prej nagajala. Ne, a veste kaj, zgodilo se je v zadnjih 20 letih, recimo intenzivno zadnjih 10, da je intelektualni del sistematično odrinjen. Intelektualni se pravi, recimo, ja, ta znanstveni del. Mi trije, recimo, si hotel reči. Ne? Ja, ni, okay, ni ja, sistematično priklenjen v politično razmišljanje, v iskanje razvojnih rešitev. Tisti, ki so bili ali pa smo bili socializirani ali pa so bili še bolj, ne, tisti zdaj so odšli v penzijo, to so oni nad 65. Ta druga, moja generacija se tega nikoli v celoti ni naučila, ta, ki pa prihaja in pa zaradi kariernih razlogov in kriterijev, ki jih je uveljavila univerza pa tudi inštitut, sploh ta intelektualni del za pozicioniranje, ti kriteriji enostavno vodijo stran od praktičnega učinka, od praktičnega delovanja in vključenosti v politiko. Tako da to bo treba neko inovacijo narediti. Zmeraj, kadar je v Sloveniji politika znala, oziroma vodstvo naroda, ali če hočeš države, znalo aktivirati
tele intelektualni del, ne, potem smo naredili kakšen preboj. Sicer pa nič. Bernard, eno minuto še imamo približno, preden gremo na oglase. Imajo te ljudje po tvoje to vse, da se bojo znalo pred tem nekim populističnim potezam? Ne, ker v ozadju je intelektualna beda, zanašanje na to, kar jaz imenujem beboekonomika, da izvoz škodi, da turizem škodi. Ni potrebno odkrivati tople vode. Vse od Adama Smitha naprej je jasno, kaj je potrebno za doseganje blaginje. Nizki davki in razumno pravosodje. Slovenija nima razumnega pravosodja in Slovenija nima nizkih davkov, ob tem, ko bo pa efektivna davčna stopna na kapital 69%, bomo pa svetlobna leta od nizkih davkov, tako da ob taki intelektualnem uboštvu, kot se napoveduje, po mojem bomo lahko kmalu ugasnili v državi luč. A pa ti verjameš, da bo dejansko prišlo do tega, da bi bila efektivna stopnja davka na kapital? Ne, ne bo. 60. Samo poglej, kapital je plaha ptica, signali, ki jih pošilja gospod Šarec, to koalicijsko pogodbo pa s pakteranjem z, bom rekel, ultra levico, ki v bistvu suspendira liberalno-demokratsko ureditev, ki je nevarnost za zasebno lastnino, ki je nevarnost za svobodo govora, za osebne svoboščine. Takšni stranki ne bi smelo biti mesta v državnem zboru, kaj šele de facto v vladi. Tu imamo pa praktično kingmakerje in potencijalne undertakerje iz skrajne, kot rečeno, bolševistične levice. Velja. Ne odhajajte, gledalke, gledalci, vrnemo se po oglasih, ko bomo s komentatorjema podali zaključne misli.